Živja. Včeraj se nisva načavila, kako sva se imela. Razlog je bil ta, da sva šla na eno goro in sva šele po noč prišla nazaj, tako da nisva mogla posneti, ker pač ni bilo svetlobe. Manj sva videla, kakor ponavad. V bistvu je bilo bolj samo naporno. Kaj ti praviš, Boštjan? Ja, zelo naporno je bilo. Nisva sploh vedela točen, kaj naj jo čaka. Nekaj sva sicer predvidelala, ampak enostavno, že sred poti, ki sva prišla gor, sva mislila, da nisva sploh bila na sred poti na koncu, da sva ugotovila. Da je to malo bolj easy, a ne? Ampak bolj, ki sva hodila, več je bilo videti, da bova hodila, ne? In tako da je bilo kar naporno. Kar je bilo, v glavnem, no, prehodila sva 18 km. Naredila višinsko razliko dobrih 1000 metrov v eno smer, se pravi, za 1000 metrov se dvignila, pa 19 km po hribih narediti, ali 18, tudi ni tako malo. Tako da, bilo je kar naporno, ampak tudi to pride, je bil pa gor super razgled, tako da mi niti približno ni žal, da sva šla. Bova pa danes malo bolj v izi vzela, tako da danes pričakujte, da danes bo najlepši dan na najnem potovanju. Največ zanimivih stvari bova videla, tako da spremljajte na Instagramu, Facebooku, YouTubeu, ker bo veliko zanimivih slik, video posnetkov. Bi ti, Boštjan, še kaj dodal? Ja, to, kar sva včer šla, ne, sva tudi žule dobila, tako da če bi šla danes kaj tašnega podobnega, tudi slučajno ne bi noben šel za to. Tako da tudi zjutraj bo danes malo težje vstati, kot ponavljati, ampak je bila pa ena dogodivščina, ki bo nepozabna. No, jaz če bi vedel, koliko je deleč to, pa koliko bom utrujen, potem sploh najbrž ne bi šel, ne. Ker to je bilo 4 ure v eno smer, 4 ure pa pol, še več. Ampak dobro, mi dva sva prišla v slabih 4 urah, tako da sva bila malo hitrejša, ampak ejte, to zame, ki nisem navajen, pa vse te kile gor vleči, je bila kar naporna, tako da to je to. Lejte, v glavnem spremljajte, bo danes bo lep, zanimiv dan, veliko različnih in zanimivih stvari. Sva pa drugač prespala v Konjicu, tako da zdaj sva začela raziskvati od Konjica dol proti Mostarju, današnji dan pa končava na Sutjeski v Tjentištu, tam bo pa tudi ful lepo. Tako da, lejte, smo online, se vidimo, tako da bojo zanimivi videi. Adio!